Živjo, jaz sem Peter in to je Peter Smiljana, Qigong kanal. V današnjem videu bi vam rad predstavil Qigong za obraz, oziroma kako smasiramo vsak dan obrazne mišice, zato da se nam ne povesijo, da se ne postarajo. V bistvu sem ugotovil, da dejansko bi bilo fajn narediti kakšen tak video, ker ponavadi pozabimo na ta del telesa, oziroma na ta del glave. Je pa tako, je fulje učinkovito, fajn je, ker zmasiraš v bistvu vse obrazne mišice. In še ena stvar je, ne, v bistvu z leti, ne, ljudje dobijo eno tako stabilnost, mislim, eno tako stalnost v nošenju te obrazne maske, s katero v bistvu njihov izraz postane tako, aha, to je recimo, to je Pero, a veš, ne, to sem jaz recimo, ne vem, ali pa to je Smiljana, ne, a veš, ali pa to je, ne vem, Jože, ali pa to je Miha, ali pa to je, ne vem, Slavka, ali pa Marija, ne. In v bistvu ti dosežeš to neko stalnost, ne, ampak in se navadaš tega, ne, in potem skozi uporabljaš isto mimiko, recimo, pol ljudje ratajo kar tako, ratajo tako. Tako brezizrazni rate, tako, ja, res je, ne, in potem veselje, ne, je tako. A veš, tako ratajo nič, ne. Če pa ti v bistvu uporabljaš to, če začneš delati to obrazno, če masiraš v bistvu, pa delaš vsak dan z obraznimi mišicami, ne, potem v bistvu so tvoja obrazna maska dejansko zaživi. Ne da potem začneš biti ful, a veš, ful grimase delati, pa ne vem kaj. Ne gre za to, ampak si bolj izrazen, si bolj si živ, ljudem si bolj prijeten, sam v sebi si bolj prijeten, ko se pogledaš v obraz, ko pogledaš sebe v obraz, ko pogledaš sebe v ogledalu, ne, si v bistvu ful sebi bolj prijeten in bolj izrazen in rataš, ne vem, nekako pomlajujete, ne. Skratka, če hočete v bistvu biti bolj vivi, ne, poskusite to delati vsak dan. Zdaj vam bom pa pokazal, kako se to dela. Ne gre v bistvu, jaz sem sicer nekako mislil, da bi se ta video imenoval masaža obraznih mišic, ampak oziroma Qigong, obrazni Qigong, v bistvu gre za nekaj, kar recimo poznajo profesionalni igralci v gledališču, na filmu, ne, in to delajo praktično vsak dan, zato ker hočejo, da so njihove obrazne mišice skozi razmigane, zato ker jim to, ker je to njihov glavni inštrument, no, poleg telesa, ne. Pa vam bom pokazal. V bistvu začneš odpirati usta ful na široko. Potem začneš krožiti in zdaj bo malo tih. Pa probajte samo opazovati, kaj delam. Te glasovi niso nujni, ampak pomagajo. No, skratka, ko začutiš v bistvu, da se klele začnejo te mišice sproščati, oziroma začneš čemenje, ne, to pomeni, da se je či začel sproščati, ne, in v bistvu tvoja obrazna mimika začne živeti, ne. In to je strašno učinkovito. In to, če počneš recimo 1 minuto do 3 minute na dan, si že dosegel svoje, ne, ni treba več. Krožiš tako, predvsem ti okrog ust, ne, je fajn, da me sviraš. Razmigati. Potem obstaja še ena, kaj da bi napolnil usta s peškami in greš tako. Greš na eno, pa na drugo. Kaj da bi na beh. Pa popljunkaš. Pa spet odpreš oči. No, skratka, da ne bom dolgovezil. To je v bistvu to. Probajte to početi, razmiga v bistvu vse obrazne mišice. Lahko se poveže še tukaj zadaj, če ste povezani še s temi mišicami okrog ušes, ne, po glavi. A veste, uno, ke, če znaš premikati ušesa, ne, lahko še tisto uporabite. In to je v bistvu to, ne.
Probite delati, no, ta obrazni čigong, pa ne bo čist z vami. Čau.